Predstavljam vozilo Peugeot 2008 z 100 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana in zadaj desno vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar z ogrivo je nepoškodovan. Podvozje je desno in levo, odlično ohranjeno. Spredaj levo, roke, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani, roke, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično ohranjeno. Odbijač spredaj je nepoškodovan. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika leto izdelave 2022 z 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Nepoškodovano je tudi platišče vzadaj levo. Pneumatika pa ima 6 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Platišče vzadaj desno, nepoškodovano, pneumatika ima 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. In še platišče spredaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila.